še dosti trdim, da ima vse zasluge, da so me sprejeli, zame gospod Pino Mlakar. Ker namreč, kaj je mene, zgleda, da je bila res tako močna želja v meni, tako trdna odločitev, da hočem biti na teh deskah, da sem bila sposobna, zdaj sem bila takrat ena sramežljiva kmečka bunica. In sem si dala za sprejemanje spit na res prišivili gor en tak pariško plave barve kostim, volnen. Oska kikla, nič razporka, oska kikla, oska jakanca, tako dvoredni gumbi še zdaj jo vidim pred sabo, tako da bom ja lepa šla, ne. In od spod sem imela, pa takrat se niso bodi in vsi pa doma kombineže, in od spod sem imela pa eno kombinežo, take nežno, travnate zelene barve, tako so bile ene vejce, sive, tako gor narisane. In zdaj, kaj je men? Gospod Pino Mlakar pa reče, no, pa mi pokaže tam pike, pade gore, Milena je prvič to slišala. Pa pokaže, da ne ponovim, kaj je mene razsvetlili, da mi je ratal, ker sem bila res štor, ampak mi je ratal. Na kar reče, no, zdaj pa pojedite tam od konca odra proti meni in tako počasi širite roke. O, Madonna, kako naj širim roke, ko sem imela ta nov lepi kostimček, čisto ozek, ni šlo. Jaz sem rekla, ne gre, ne morem. Ja, je rekel, pa dejte dol, ne morete dati dol. Jaz sem pa videla, da vam sam kombineže od spod. Ampak toliko sem bila, toliko sem hotla, da pri vsem tem, ko sem bila sramežljiva, sem res tisto jakno dala dol. In pa so šle roke lepo čistko naprej, narazen. In sem bila pa sprejeta. Absolutno, absolutno. To ga postavljam na prvo. Namreč, ves takih ni, ne, to se, takih ni, takih umetniških vodij, takih dramaturgov, to njih ni. In jaz sem imela to veliko srečo, jaz bom vedno in pred smrtjo in zdaj in vedno ponavljam, da zasluge za Mileno Zupančič ima absolutno Lojze Filipič, absolutno. Namreč, on je mene sprejel v gledališče. In je pač imel to, on je imel ta čut, on je zaslutil, da se splača vame vlagati. In mi je dejal od samega začetka vseh vrst naloge, težke, se je bilo velikrat, ko sem bila še mlada, ali jaz sem mislila, da me preveč matra in da mi... Ampak on me je, nisem, on mi je tako od bulvarja, ne, nešteto tega bulvarja sem ogromen preigrala do zares velikih vlog. Jaz sem takoj, ko sem prišla z akademije, sem jaz igrala Kajetano, ne? Rad si bil ta usvajalc. Seveda takoj takrat so se mi potem začeli dogajati pač nagrade, a ne? On je meni dal Blanche Dubois za igrat pri... Vsi so se zgražali, jaz sem šele 25 let stara pa Blanche Dubois. Potem recimo Anujevo, tisto prekrasno predstavo, sem tudi skupaj delala. Ne bodite gospe. Ali ne bodite gospe, kaj sem rekel zdaj, ne boš gorela. Skratka, da potem recimo Izgubljenega sina, Pužo Frufru, mislim, tak repertoar, ki si ga lahko... Pa čez počitnice ti je dal eno 20 za prebrat. Ne, čez počitnice znamo biti pa seveda tudi stroki, jaz mislim, da je prav, da je. Jaz sem igrala tudi v prvi Partljičevi igri Ribe na plitvini. In smo mi naredili predstavo do konca že junija meseca. Se pravi, vse je bilo narejeno, tudi kostumi. In so mi bili prav. Pa je bilo pa poletje, pa smo pa v jesen nadaljevali in so bili meni preoski. Nenadoma ti isti kostumi so mi bili preoske, kaj sem se preveč zredila čez počitnice. In gospod, ki je bil tak fin gospod, mislim, nikoli mu ne bi tega pripisal, me je poklical v pisarno, mi je tako nahrulil in rekel, a veste, kaj si pa vi predstavljate? Da si ena mlada igralka lahko to dovoli, da se takole razpusti in zapusti. Mislim, je znal biti zelo tudi oster, ampak seveda mi je pa, on mi je dejansko naredil, tako bom povedala. Ob vseh režiserjih in soigravcih velikih, ki sem imela srečo, da sem z njimi na samem začetku delala, ampak če nimaš tistega, ki te v vse to umesti, ki zbira repertoar za tebe,
kar ga je sigurno za me, mislim, to jaz seveda bo vedno, vedno imela za njega največje pohvale. Vedno bolj na posebno, recimo zadnja desetletja, ker ko pravzaprav kot igralka lahko začneš uživati, ne? Ker je, moram reči, ni... Rekla si zadnja desetletja. Ja, zadnja desetletja, skačem se sramovati, treba je zadnja desetletja, da potem ti rečeš, pa kakšna desetletja, leta. Ne, a veste kaj, težko je biti mlada igralka, težko. Ker te imaš veliko več obremenitev. Predvsem imaš veliko obremenitev sam s seboj. Ti se moraš truditi ves čas, da te bo publika posvojila, da te bo publika rada imela, da boš naslednjiče. Skratka, veliko se moraš ukvarjati pravzaprav tudi s sabo, ne? Da boš prav... Pol je pa tako krasno, ker to odpade, a ne? Ker ti je pa prav čisto vse, kaj ti napišejo, kaj ti rečejo, ampak dejansko uživaš ob delu, ne? Ob ustvarjanju vloge in ti je to bistveno. In v tem, ne, kad je to, kako, kaj delati, kako delati, kaj, je pa seveda važno, s kom, ne. Ne kaj, ampak s kom, ker je važno, kdo je režiser, kdo so soigravci, da ni delo dolgočasno, da ni nezanimivo. Je. To meni veliko bolj pomembno.